Spoštovane in cenjeni, dober dan vam voščim na današnji dan, ko v konjiško zgodovino vpisujemo 20 let stanovanjskega podjetja Konjice. Vsi zelo dobro poznamo tisti pregovor: ljubo doma, kdor ga ima. Ali pa tistega: povsod je lepo, a doma najlepše. Dejstvo je, da primerno bivanje človeku zagotavlja varnost, toplino, udobje, počitek in individualnost. Skratka, vse to, kar kot posameznik in družbeno bitje nujno potrebuje za svoje delovanje in tudi zato, da je njegovo družbeno bivanje produktivno in življenje smiselno. Ravno zato se bomo danes zelo na kratko zazrli v preteklost prehojene poti stanovanjskega podjetja Konjice, večino naše pozornosti pa bomo usmerili v prihodnost in v to, kakšno energijo bo naša lokalna skupnost v prihodnje namenjala temu, da si bomo lahko kar se da mehko postlali. V občini Slovenske Konjice si že drugo desetletje prizadevamo, da bi na različne načine občanom omogočili rešitev stanovanjskega vprašanja in jim na ta način omogočili kakovostno življenje. Po letu 1995, ko se je oblikovala nova občina, je bilo potrebno stanovanjsko gospodarstvo iz večletnega mrtvila ponovno obuditi. V letih po osamosvojitvi Slovenije je namreč stanovanjska gradnja tako v državi, kakor tudi v naši občini zastala. V teh letih niso bili določeni nosilci stanovanjske gradnje, niti ni bilo sistemskega denarja za pridobitev ali gradnjo stanovanj in tudi pogoji za gradnjo tržnih stanovanj niso bili ustvarjeni. Izjemno velik problem pa so predstavljali še denacionalizacijski postopki, saj je bilo mnogo stanovanj v starejših stanovanjskih zgradbah vrnjenih prvotnim lastnikom. Vse to je naši občini v preteklosti uspelo postaviti na novo. V letu 1998 je ustanovila svoj stanovanjski sklad z namenom, da bi občankam in občanom nudili zadovoljivo oskrbo stanovanji in nudili kakovostne stanovanjske storitve. Stanovanjski sklad je nekaj let zatem upravljal že z večino večstanovanjskih objektov v občini, pa tudi s poslovnimi prostori in garažami ter nudil tudi kakovostno toplotno oskrbo občankam in občanom, živečim v večstanovanjskih objektih. Prav tako je bilo v letih od 1995 do 2005 uresničen zastavljen cilj občine, da bi pridobila stanovanja z lastno gradnjo. To je tudi storila in se glede na število zgrajenih stanovanj na prebivalca takrat uvrstila v sam vrh države. V letih odtlej so spremenili nekaj statusnih oblik, od sklada do javnega sklada, javnega zavoda in nazadnje v letu 2009 do družbe z omejeno odgovornostjo, kakor so registrirani tudi še danes. Podjetje ves ta čas uspešno deluje in poleg projektov novogradenj skrbi tudi za nujna investicijska vzdrževanja obstoječih večstanovanjskih objektov, stanovanjskih enot in poslovnih prostorov. Poleg neprofitnih stanovanj po potrebi in v dogovoru z občinami gradijo tudi tržna stanovanja, ki jih uspešno prodajajo, predvsem zaradi njihove politike primernih cen. V letih poslovanja si je stanovanjsko podjetje Konjice na nepremičninskem trgu prislužilo dober ugled, zato izvajajo projekte in delujejo tudi na območjih občin Zreče, Vitanje, Oplotnica, Poljčane, Rogaška Slatina, Šmarje pri Jelšah, Šentjur in Celje, kjer upravljajo številnimi stanovanji in poslovnimi prostori, pohvalijo pa se lahko tudi z lastnim vzdrževalnim servisom za stanovanja. Lepa pot je že za njimi. Verjamemo, da še lepša in še bolj produktivna pred njimi. Pa naj bo zaenkrat dovolj o preteklosti. Predlagam, da se sedaj posvetimo sedanjosti in tistim, ki je pravzaprav še vse pred njimi. Otrokom iz vrtca Tatenbachova, ki danes praznujejo s stanovanjskim podjetjem Konjice in bodo med nas prinesli sproščeno otroško pesem. Mi smo otroci enega sveta, gradimo mostove.
sedaj pa je, spoštovane in spoštovani, čas, da k pozdravni besedi povabimo direktorja stanovanjskega podjetja Konjice, gospoda Tomaža Richteršiča, da z nami deli nekaj jubilejnih misli. Spoštovane gostje, spoštovani gosti, prijatelji. Danes smo se zbrali, da praznujemo. Obeležili bomo namreč 20-letnico delovanja stanovanjskega podjetja Konjice in ob tej priložnosti zasadili še prvo lopato za gradnjo 31 stanovanjskega objekta. Začetki stanovanjskega sklada segajo v leto 1995, ko je občina Slovenske Konjice ustanovila proračunski sklad. V maju leta 1998 ga je registrirala kot pravna oseba. Takrat so bila za stanovanjsko sfero težka leta. Po osamosvojitvi Slovenije je stanovanjska gradnja povsem zamrla. In to ne samo v naši občini, temveč v celi državi. Država je bila mlada, ubadala se je s celo vrsto problemov, ki so bili v danem trenutku razumljivo pomembnejši. Zato država ni sistemsko zagotavljala možnosti razvoja stanovanjskega področja, predvsem gradnje stanovanj za najbolj ranljiv sloj prebivalstva. V naši občini je bilo to takrat še izrazitejše, ob velikih gospodarskih težavah pomembnih poslovnih subjektov. Vendar sem že v prihodu na delovno mesto leta 1998 vedel, da so stanovanja pomembna dobrina za vse ljudi. Morda najpomembnejša materialna dobrina poleg hrane. Na vse zadnje je stanovanje predpogoj za kvalitetno bivanje in udobno življenje. Tudi zato smo že dobro leto po pričetku delovanja sklada skupaj z Stanovanjskim skladom Republike Slovenije pričeli graditi prva neprofitna stanovanja po osamosvojitvi v mestu. Po zaključeni prvi gradnji je bilo vse lažje. Pot je bila začrtana, sledili smo možnostim, ki so se ponujala. Lotili smo se vsakega posla, za katerega smo smatrali, da je potrebno in pa da bo uspešen. Ob tem se moram spomniti na 3 najpomembnejše prelomnice v razvoju. Prva prelomnica je bila, ko se je naš lastnik, to je občina Slovenske Konjice, odločila, da nam zaupa še upravljanje toplovodnega sistema mesta s podelitvijo koncesije za ogrevanje. S tem nas je na nek način pooblastila tudi za izvajanje energetske politike v občini. Drugo prelomnico zaznamuje odločitev o pričetku gradnje stanovanj za prodajo, s čimer je podjetje pridobilo povsem novo dimenzijo, skoraj podvojilo dejavnost in postalo v vseh pogledih najpomembnejši dejavnik na stanovanjskem področju v občini. In zadnja velika prelomnica v delovanju je preoblikovanje iz sklada v podjetje, zaradi česar so postopki pri poslovanju preglednejši, enostavnejši, učinkovitejši, ter zaradi česar smo lahko tudi konkurenčnejši. Mnogokrat sem se v teh letih znašel pred problemom, ki se je zdel nerešljiv. Pred problemom, ko se je zdelo, da bodo posledice nepopravljive. Vendar sem vedno skupaj z nekaterimi izmed vas, skupaj z zaposlenimi v podjetju, našel pot, ki je pomenila izhod iz težav. Na to pa smo skupaj nadaljevali z še večjo vnemo in elanom. V vseh teh letih smo skupaj z občino, Stanovanjskim skladom Republike Slovenije, v občini Slovenske Konjice zagotovili 87 novih neprofitnih stanovanj oziroma javnih najemnih stanovanj po novem. Ob tem smo zgradili in na trgu prodali še 83 novih stanovanj. Vsa leta smo izvajali prenove in vzdrževanja občinskih nepremičnin, danes skrbimo za 456 javnih najemnih stanovanj za javne lastnike v občinah Slovenske Konjice, Zreče in Vitanje. Upravljamo z 155 večstanovanjskimi in poslovnimi objekti
v katerih je 2550 stanovanj in poslovnih prostorov. Poleg upravljanja s 3 kilometri toplovodnega omrežja v mestu, ki smo ga povezali v enoten sistem ter ga priključili na industrijsko kotlovnico, upravljamo še s kotlovnico na lesno biomaso v Plotnici, pa tudi z 10 kotlovnicami, ki zagotavljajo toplota vsaka več in več stanovanjskim objektom. Ter smo obenem solastnik sistema daljinskega ogrevanja v kraju Loče. Iz kotlovnice Prevrat ogrevamo okoli 53 000 kvadratnih metrov prostorov, skupaj pa skrbimo za toploto v več kot 100 000 kvadratnih metrov stanovanj. V začetku leta 1998 sem bil na skladu zaposlen sam, danes nas je 18. Za vse, kar sem naštel, se moram v prvi vrsti zahvaliti vsem sodelavcem, tudi tistim, ki so danes zasluženo upokojeni. Za podporo v razvoju se bi rad zahvalil obema županoma občine v tem obdobju, v katerem smo delovali, gospodu Miranu Gorinšku in gospodu Janezu Jazbecu. Pa tudi bivšemu in sedanjemu županu občine Zreče, prav tako Vitanje, ki so nam zaupali njihova stanovanja v upravljanje. Za dobro sodelovanje, razumevanje, podporo in odločitve, ki so se venomer izkazale za pravilne, se zahvaljujem vsem članom upravnih odborov stanovanjskega sklada in nadzornih svetov stanovanjskega podjetja, še posebej seveda vsem njihovim predsednikom. Prav tako bi se rad zahvalil vsem, ki ste v občinskem svetu in drugih inštitucijah podpirali naše ideje in razvoj, vsem zaposlenim v občini, drugih zavodih ter poslovnim partnerjih, s katerimi uspešno sodelujemo, ter seveda direktorju in bivšim direktorjem in zaposlenim na Skladu Republike Slovenije. Postati želimo dolgoročno zanesljiv in prijazen partner na vseh področjih stanovanjske oskrbe, ki skrbi za čim bolj prijetno in racionalno bivanje v stanovanjih ter podjetje, ki poskrbi za zanesljivo, varno okolju, prijazno in ekonomsko učinkovito oskrbo s toplotno energijo ter z uporabo alternativnih in obnovljivih virov energije tudi za čisto bivalno okolje. Ob tem želimo z visoko motivirano strokovno ekipo izvajati naše storitve kvalitetno in zanesljivo po konkurenčnih cenah ter z uspešnim delovanjem podjetja zagotavljati tudi ustrezno količino javnih najemnih stanovanj, pa tudi tržno dostopnih stanovanj, ter na ta način zagotavljati pogoje za rast in gospodarski razvoj občine oziroma občin, v katerih delujemo. Danes bomo položili temeljni kamen za 31 stanovanj. Stanovanja bodo zgrajena v 3 stolpičih, ki jih bosta povezovali stopnišči z dvigaloma. Stolpiči etažnosti pritličje plus 4 nadstropja bodo nasajeni na parkirišče v kletni etaži objekta. Stanovanja so velikosti od dvosobnega pa vse do 4,5-sobnega z modernejšo tlorisno zasnovo. Zunanjost objekta bo zračna in svetla, zaradi lege smo objekt poimenovali stanovanja na sončni strani mesta. Verjamem, da bo tukaj našlo svoj dom 31 srečnih družin. Tako njim, kakor vsem ostalim našim uporabnikom, se bomo trudili čim bolj približati slogan: Moj dom, moja radost. Hvala. Hvala lepa za te misli direktorju Tomažu Rihteršiču. Sedaj pa bi k besedi povabila še župana občine Slovenske Konjice, gospoda Mirana Gorinška. Iz govora gospod direktorja je bilo jasno razvidno, da so bili pravzaprav začetki tega podjetja, stanovanjskega podjetja Konjice, sila revni, v silno težkih pogojih se je začelo ustvarjati današnje uspešno podjetje. In jaz sem prepričan, da rast števila prebivalcev
v naši občini, v naših krajih, je tudi posledica tega, da smo zanimivi zaradi samega okolja, predvsem pa zaradi pogojev, v katerih si družine lahko ustvarjajo dom. In ravno v Konjicah imamo takšen primer v konjiški občini, da število prebivalcev raste. Tudi zaradi tega, ker imajo možnost si nabaviti stanovanje po zmerni, po dostopni ceni. In ne samo to, meni, ko sem vrtal malo po spominu, v teh 12 letih se ne spomnim, da bi proračun občine Slovenske Konjice imel kakršnekoli obveznosti za pokrivanje, kakršnekoli izgube prej na javnem stanovanjskem skladu in tudi sedaj v stanovanjskem podjetju Konjice. Kar je prav gotovo posledica smelih odločitev in pa širitve dejavnosti. Bilo je omenjeno od toplotne oskrbe do upravljanja stanovanj, do gradnje neprofitnih stanovanj, do gradnje za trg. In iz te dejavnosti je podjetje vedno znalo ustvariti pogoje za normalno delo, brez da obremenjuje ustanovitelja. Iskrene čestitke ob 20-letnici vaše uspešne poti. Hvala vsem zaposlenim, tudi tistih, ki danes niso več zaposleni v tem podjetju. In pa predvsem čestitke direktorju, gospodu Tomažu Rihteršiču, za uspešno vodenje in pa moja iskrena želja in pa radost, ker poznam nekaj smelih načrtov. Veselim se novih objektov, tako na Prelogah, kjer sta predvidena v kratkem času 2, tukaj, kjer bomo danes položili temeljni kamen. Veselim se čistejšega zraka zaradi preureditve mestne kotlovnice in pa tudi istih objektov, ki še nastajajo. Tudi izven Konjic, kajti tudi po celotni občini podjetje uspešno gradi in ustvarja. Spomnim se, da smo ob 10. obletnici predali namenu en stolp, en blok v Ločah, tako da marsikje imate vidne sledi uspešnega dela. In ob današnjem praznovanju, kot sem dejal, iskrene čestitke vsem, za željo, da nadaljujete to uspešno pot, da pa je lokalna skupnost prepoznala vaše uspešno delo in vaš prispevek k temu, da kot lokalna skupnost delujemo, bi prosil gospod direktor, da se mi pridruži, da mu izročim priznanje občine ob 20-letnici uspešnega delovanja, ki pa verjamem, da bo spodbuda za dobro delo tudi v bodoče. No, ob današnji priložnosti je stanovanjsko podjetje prejelo tudi kar nekaj čestitk. Med drugim je čestitka prispela tudi od nekdanjega župana naše občine, gospoda Janeza Jazbeca, ki je bila v času njegovega županovanja tudi ustanoviteljica takrat še občinskega stanovanjskega sklada, predhodnika današnjega stanovanjskega podjetja Konjice. Takole je med drugim zapisal: Spoštovani direktor, zahvaljujem se za povabilo na slavnostni dogodek ob 20. obletnici podjetja. Ko se spominjam neurejenega stanja, ki smo ga v občini na področju upravljanja stanovanj in oskrbe s toplotno energijo imeli sredi 90. let, sem danes skupaj z vami še posebej zadovoljen, ker se takratna odločitev o vaši ustanovitvi potrjuje za pravilno. Zahvaljujem se ti za takratno dobro opravljeno delo, vsa zahvala pa gre tudi tvojim takratnim sodelavcem. Iskrene čestitke ob 20-letnici, Janez Jazbec. K besedi vabim predstavnico občine Zreče, gospo Mileno Slatinek. Lepo pozdravljeni. Dovolite, da se stanovanjskemu podjetju v imenu občine Zreče iskreno zahvalim za korektno sodelovanje v teh letih. Stanovanjsko podjetje je postalo upravnik večine več stanovanjskih objektov v Zrečah in seveda upravnik vseh stanovanj v lasti občine Zreče. Želimo, da v bodoče to sodelovanje še razširimo na investicijskem področju predvsem. In ob 20-letnici uspešnega delovanja vam želim podariti tole skromno priznanje.
Pred nami je, kot rečeno, zanimiva simbolna aktivnost. Stanovanjsko podjetje Konjice, kot smo slišali, namerava svoje poslanstvo zagotavljanja kakovostnega bivanja opravljati tudi v prihodnje, zato bomo v naslednjih minutah skupaj položili temeljni kamen za nov stanovanjski blok, ki bo že konec prihodnjega leta pripravljen na vselitev. Kot smo slišali, gre za blok z 31 stanovanjskimi enotami in parkirno hišo, njegovo zunanjo podobo pa že lahko občudujete tako na jumbo plakatnem mestu pri avtobusni postaji Slovenske Konjice, kakor tudi tamle, kjer že čaka luknja, da postavimo naš temeljni kamen. Stanovanja so, kot rečeno, nekoliko romantično poimenovali stanovanja na sončni strani mesta. Danes nas sicer malo dež preseneča, ampak sicer je tukaj res veliko sonca, kakor tudi v Konjicah, ki jih imamo radi, običajno sije sonce. No in najprej bomo v ta namen simbolno skupaj prebrali posebno listino, spisano posebej za ta namen, jo spravili v takšen zvitek, ki ga bomo shranili v steklenico pa seveda na to zabetonirali pod temeljni kamen in na ta način simbolno v zgodovino in za bodoče rodove zapisali današnji dogodek. Zato sedaj najprej prosim direktorja stanovanjskega podjetja Konjice, gospoda Tomaža Richteršiča, da z nami deli vsebino te listine. Današnjega dne se je pa zgodila ena nerodnost. Steklenico so zapečatili, listina je pa v njej. Jaz vam bom povedal, kaj piše na listini, pa jo bomo vseeno zakopali tja, kjer mora biti. Torej, na listini piše, da bomo danes položili temelje za gradnjo 31 stanovanjskega objekta. V tem objektu bo 93 sob, v katerih bo bivalo 31, vsi skupaj upamo, vedno srečnih družin.